še zadnji na sveti sodnika v kletki. Ja, pokazal se je kot odličen borec Franko Jerković tudi na današnjem turnirju, ampak imel je precej težjo pot do velikega finala, kot jo je imel Marko Ančič, ki je oddelal vse skupaj brez težav. Najprej je Franko Jerković po sodniški odločitvi premagal Ilirijana Džeko, na to pa je premagal še Martina Kariža. Kariža, ki je izjemno nevaren, predvsem v borbi stoje, njegovi udarci so zares močni in sedaj se borba začenja. Pa je Franko navdušil tudi z izpopolnjeno tehniko v stoje, sicer borec, ki je veljal bolj za parteraša, kajti do današnjega dne je vse tri svoje zmage opisal s podreditvijo, danes pa se je dokazal, da je vsestranski borec. Ja, kot vidiš, malo se je drugačno, bolj se je spustil, ve, kaj ga čaka, ve, da bo Marko Ančič se ali prešel v parter z njim, oziroma poskušal iti parter z njim in se je spustil zelo pametno strani Franka. Čakamo prvi poskus rušenja, morda Ančiča ali pa prvi resnejši napad. Takole deluje, da je fizično močnejši borec Ančič. Uf, dobro, po telesu se da Jerković in takoj se je omaknil nazaj. Vidimo, nekaj je jasno, ne? Jerković se ne želi znajti na parterju in to se zgodi. Marko Ančič točno čaka, vedno počaka, ne bo naredil brez seta, pa je počakal njegov kik, lahko ga je ujel in smo na tleh, tam, kjer Ančič hoče biti. Sedaj bomo pa videli, kako bo obramba Franka zdržala. Ima Kimuro, vendar to je zelo nevarno, če ne bo spustil, ko pride do Arambara. Jerković je. Borec, ki dobro vlada tudi brazilski žutico, pa ga še videli, kako na varini se spet nekako nadzira. Levo za peste tekmeca, sedaj se Ančič rešil in Ančič je prišel že v stransko kontrolo. Poskušal bo verjetno priti še z desnim kolenom na drugo stran, priti v full mount, to bi bile še dodatne težave za Jerkovića. Ni on beli, rečemo koleno na trebu. Išče se išče. Arambar. Ampak na drugi strani, zanimivo. Jo. Smo pa že videli v njegovih prejšnjih borbah, da je pripravljen tudi spustiti kakšen submission, samo zaradi tega, da bi izboljšal svoj položaj v parterju. Zelo pametno, zelo zrejo. Uf, nevarno, sedaj da vzame hrbet. Tole je nevarno in sedaj težave za Jerkovića. Sedaj ga bo poskušal rasti. Uf, napad na nogo, to smo videli. Podobno, kot počne recimo Jaka Vujčić. Tako. Ali pa Ozair Hajdar je to storil proti Tilno Toplaku. Prav v tej dvorani, prav v tej kategoriji. Zgodovina bi se ponavljala. Ja, kako mu dobro kontrira, da ne more Frank ostati. Zelo lepo. To so že, to delajo že prekaljeni borci. Ja, Frankov tura moral ga je mogoče zbezati. Sedaj je Marko kar precej visok. Če bi Franko bi ga lahko mogoče stresel, vendar. Ampak zelo, zelo močanje. Ančič, kot kaže, Ančiču ne bo uspelo zaključiti borbe v tej rundi, ampak videli smo, ki je najbolj nevaren in Jerković bo v drugi rundi še bolj pozoren na njegova rušenja. Odlična runda za Ančiča. Ja, mogoče bo potrebno reči Franku, da mogoče počaka s kakšnimi brcami, nožnimi in dela bolj boks, spusti svoje kolena, tako kot je delal na začetku zelo pametno in dela samo z rokami. Mogoče nakaže kakšno koleno, da pokaže Ančiču, kaj ga lahko pričakuje, da ko se bo vrgal v njegove noge. Ker Marko se bo vrgal v njegove noge. Ja, in manjša težava je tudi v teh polprofesionalnih oziroma amaterskih borbah, seveda ti ne moreš prestreči tekmeca, ko gre v rušine s kolenom. Lahko mu pa vseeno nakažeš, ja, da razmišlja o tem, jaz bi to vseeno ne. To ni nič narobe. Ne smeš pa če povdati. Zadaneš, zadaneš, ne? Ja. Slab timing. Slab timing. Moramo vedeti, da so te borci, vsaj koliko vidim pri njih, bojo šli sve ali prej v profesionalne borbe. In vem, da to pravila ne dovoljujejo, vendar potrebno je tudi razmišljati o tem. Oba borca sta še zelo mlada. Marko Ančič, 20 let na drugi strani. Franko Jerković, zgolj 2 leti starejši. Ja, vendar. Spet to je naredil napako. Ja, naredil je napako. Marko, takole z glave. Ja. A kdo danes ubrani rušenje Ančiča?
ne, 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 ni. Spomnim se, da je dosegel čisto nek... Dajmo prijat, vem, da nekdo mu je, a je bil... Hribernik, mislim, da v prvem krogu. Koga je imel v drugem krogu? V drugem krogu pa je imel Martana, Martana pa je potem zaključil v parterju. Ja, ne. Hotel reči, da se mu je kdo vsaj dostojno držal in proval poskusil obraniti, ne. Ne, pri Martanu je bilo zanimivo, da se znašel v situaciji, kjer je Martan imel ujeto svojo roko na hrbtu in enostavno ni mogel obraniti rir neke čovka. Na drugi strani pa je Hribernik potapkal na arm triangle, če se ne motim. Me spominne Varaka, ne? Ne, ne, ne. Kako je zanimivo, kako je ujel Franka sedaj. Mislim, da bi rad prestopil to njegovo roko. Mogoče North-South choke. Ja, vsaj kar se tiče te amaterske konkurence, lahko rečemo, da je grappling Ančiča na neki svoji ravni. Ja. Težko mu kdo parira v tem segmentu. Morda bi mu lahko, če bi bil zdrav, Mohamed Uzair Hajdari. Ja. Oziroma mogoče tudi Tilen Topla. Ja, ali pa Jaka Vujčič, čeprav njuna rokoborba oziroma jiu-jitsu je drugačen, kot ga to počne Ančič. Ančič dela vse skupaj s pritiskom, nadzira položaj, ne tvega veliko, ne išče za vsako ceno submišno. Ja. In sedaj pogledajte, kako počasi in preudarno in mirno je prišel do full mounta, torej do najbolj dominantne možne pozicije v parterju. Ujel je takole sedaj obe roki nad glavo, to pomeni, da če bi uspel... arm triangle, bi rekel. Ja, če bi uspel to zakleniti, potem samo gre glava na eno stran, mimo ene roke in potem išče arm triangle, sedaj se zaveda tega. Tudi Franko Erković tega ne dopušča, ampak pogledajte, kako je izoliral desno roko tekmeca Ančič. Ja, malce bo moral pohiteti, kajti runda hitro teče, samo še 40 sekund časa ima. Ampak to je tudi krati zelo izčrpljujoče za borca, predvsem, ki je v spodnem položaju, torej borca, ki se brani. Ja, mogoče bi lahko poskusil Franko priti nekako, če se le da do kletke, pa mogoče tam probati vstati. Vendar bo zelo težko, ker Ančič točno ve, drži bazo. Ni preveč gor, ne gre preveč gor, ne gre preveč dol. Točno ve, kje držati bazo. In lejte, nevarno, ampak zmanjkalo bo morda časa. Ali pa ne, ja, bo zmanjkalo časa. Sedaj je imel srečo. Franko Jerković skoraj da je zaključil tole borbo z rear naked chokom. In sedaj potrebuje prekinitev Franko Jerković v zadnji tretji rundi. Tukaj ni nobenega dvoma. Tako je. Ponovna dominacija Marka tudi v druge rundi. Ja, Franko bo moral iti v tretji rundi na vse ali nič. Ja, in to je zelo, zelo nehvaležen položaj, v katerem se lahko borec najde. Ja. Vendar iz takih pozicij se dostika tudi vidimo v UFC in drugih borbah, zgodi ravno to, ko nekako vržeš vso taktiko stran in rečeš, grem na noka, od saj mi samo še to ostane. In dostika ti tudi borcem uspe. Ja, in seveda, nagrada je lepa. Zmaga na turnirju Valhalla Fight Night Vikings, tudi seveda pogodba z organizacijo, če se seveda borec za to odloči, kaj ne. Ja, takoj je nogo, ali bo obranil tole rušenje, ne bo. Ne bo. Franko preprosto ne bi se pogledati z nogami, ker čisto vsako rundo je tako šel. In to najhujše, ker je to takoj na začetku runde. Mogoče bi lahko z nogami počakal in delal samo z rokami. Marko pa preprosto izkoristi vsak trenutek. Side mountu, Ančič ne bo riskiral, ne bo šel takoj za vsako ceno po submission oziroma... Čuti se pa nekaj nujnosti oziroma tistega panic moda, kot bi lahko dejali Američani pri Jerkoviču, kajti zmanjkujemo časa, spet je na hrbtu, spet je v podrejenem položaju, ampak to vse skupaj seveda Ančiča ne gane. In to je fant, ki je star 20 let. North-South choke. V slogu Bojana Kosjednara Želve.
ali mu bo uspelo. To vidimo zelo, zelo redko. To je, ja. To je davljenje, ki ga je težko izvesti. Obljubil si mi, da mi boš pokazal, ja, kako. Jaz ga kar moram reči, da ga dosti krat probam in mi tudi uspe. Ja, preprosto moraš to ste vi stisniti... old school borci, ki še tako, to uporabljate še in dobro uporabljate. Izvajate. Moram priznati, da sem bil na jiu-jitsu sparingih submitiran na 101 način, na North-South pa samo enkrat in še to me je submitiral Gregor Štrakl. Aha, okay. Ker mi je želel pokazati, da me lahko, da seveda, seveda me lahko submitira na kakršnikoli način si želi. Iščemo Kimura ali ja, Kimura, Kimura, mislim, da dobro je skril roko med noge, ja. Sedaj Jerković. Ja. Majo. Sedaj konec. Ja, to je en izmed najbolj bolečih prijemov in najbolj nevarnih. Tu lahko pride do hudih poškodb. Ja, in se nikoli več ne vrneš. Voda, ja, pametno, da je ta popolna dominacija od začetka turnirja pa do konca. Marko ja. Ančić je drill deal. Tako. In to brez prijetega, kakršnikoli težkega udarca, brez škode. Ja, Marko Ančić je... borec, na katerega je treba v prihodnosti biti pozoren. Skušamo razglasitev. And the winner of the final lightweight division by Kimura is Marko Ančić! Marko, čestitke, ovo je bila totalna dominacija od početka prve borbe pa do kraja zadnje. Pa, nemam šta reći, slažem se s tobom. Definitivno dominacija. S obzirom da sam prije 6 dana odlučio doći, nastupio ovdje, skinio pa dobar broj kila i došao sam, borio sam se, osvojio sam, to je to. Samo još jedan trening za mene. Vidjeli smo arm triangle, vidjeli smo rear naked choke, sada i Kimura. Ne znam ako ti je itko branio koji takedown. Definitivno ne. Šta slijedim, možemo te opet ovdje vidjeti u Valhali? Pa, definitivno sam tio pitat menadžere Valhale da me stave na idući super fight, ali, nažalost, četvrti mjesec i treći mi je cijeli bukiran za FNC, tako da tu me možete ispratiti, ali definitivno se vidimo u 5. ili 6. mjesecu. Onda 5. mjesec kad dođe Valhalla u Maribor. Definitivno, samo trebaš napraviti jednu stvar, a to je poslat mi poruku i lokaciju, to je to. Poruku i lokaciju, to je to. Čestitke. Hvala. Velik aplauz za Marka Ančića.